Thank you.
Lep pozdrav, dobrodošli na Novi univerzi, spoštovani visoki gostje, dr. Dimitrij Rupel, dr. Anton Rop, gospod Borut Pahor, člani Akademskega zbora Nove univerze, študenti, ostali gostje, dragi prijatelji in prijateljice. Dovolite mi, da uvodoma opravičim odsotnost rektorja Nove univerze Petra Jambreka, ki se nam zaradi smrti v družini danes žal ne bo uspel pridružiti. Nekaj besed bom zato v rektorovem imenu, v imenu Nove univerze, predvsem pa v svojem imenu, moje ime je Matej Avbelj in sem prorektor Nove univerze, povedal sam v otvoritev današnjega dogodka, dogodka, ob katerem se spominjamo 20. obletnice pridružitve Slovenije Zvezi NATO, članstvo Slovenije v Zvezu NATO in Evropski uniji. Veliko veselje mi je, da bodo danes na tem dogodku spregovorili tedani deležniki, ključni akterji tistega časa, tedani predsednik državnega zbora gospod Borut Pahor, tedani zunani minister gospod Dimitrij Rupel in tedani predsednik vlade dr. Anton Rop. Dogodek bo po vsebini moderiral gospod Pahor, ki je tudi vodja katedre za slovenski nacionalni program na Fakulteti za slovenske mednarodne študije. Sam pa naj vam uvodoma, kot že rečeno, spregovorim nekaj uvodnih besed. Ob 20. obletnici slovenskega vstopa v Zvezo NATO in Evropsko unijo lahko sklenemo, da je naše članstvo že samo po sebi zgodba o uspehu. Tedanjim političnim akterjem, tako koalicijskim kot opozicijskim, gre čestitati za državniško držo, ki so jo premogli. Zlasti, ko je šlo za NATO, politična kombinatorika ni bila preprosta. Vsaj delu političnega prostora, temu istemu kot danes, vemo, da zanj NATO nikdar zares ni bil intimna opcija. Odbor za NATO, ki ste ga ustanovila Dimitrij Rupel in Janez Janša, je tako Janezu Drnovšku, ter kasneje še Tonetu Ropu kot predsednikoma vlade, omogočil zajeziti naraščajoči tihi val nasprotovanja slovenskemu članstvu v tej obrambni organizaciji. Referenduma o NATO in seveda o Evropski uniji sta se kasneje tako uspešno izšla. In na tej podlagi so slovenske volivke in volivci dali vsakokratnemu državnemu političnemu vodstvu jasen mandat. Želimo stati in obstati v zahodnem civilizacijskem okviru. Ta mandat pa ni samo politični, vrednostni, ampak je tudi ustavni.
O tem priča spremenjeni 3a člen ustave, ki je bil s precejšnjimi mukami unesen v ustavno besedilo. NATO in EU potem takem v Sloveniji uživata plebiscitarno podporo, stojita na ustavnem temeljnem kamnu in katerikoli oblasti, levi, desni ali pa oni vmes, nalagata, da na eni strani Slovenija maksimizira slovenske interese v teh organizacijah, ter na drugi strani, da Slovenija tudi sama skrbi za krepitev obeh organizacij. Spomnili se boste, da je Slovenija šla v NATO v drugem krogu, da so nas prehitele nekatere srednje evropske države in tedaj so tedaj še novo revijaši in drugi slovenski intelektualci objavili uro evropske resnice za Slovenijo. Bali so se, da bo naša država ostala na predpražniku zahodnih integracij. Ta strah se na srečo ni uresničil. Marsikatera njihova diagnoza o stanju slovenske demokratične in pravne države pa se nažalost je uresničila in to se danes, ta naša šibkost doma, se posledično kaže tudi v današnjem razmerju Slovenije do Evropske unije in NATO. Po moji oceni, in to je moja osebna ocena, ni stališče Nove univerze, Slovenija tega svojega potencijala v teh dveh organizacijah ni zmogla, ni znala ali pa celo ni hotela v celoti izkoristiti. Po moji oceni smo se v Evropski uniji precej potisnili na periferijo, transportno, geografsko, še bolj pa politično vplivansko. Kot že vemo, je Slovenija ena najmanj vplivnih, zato tudi zavezniško najmanj iskanih držav. Ampak vendarle je bistvo Evropske unije še naprej v ekonomiji, v skupnem trgu in dokler imamo podjetja, ki jim služi enotni trg in imamo enotni evropski prostor, ki služi tudi nam, državljankam in državljanom Evropske unije, so saj z tega vidika naši cilji v uniji izpolnjeni. Zelo drugače pa je v zvezi zvezo NATO. V obrambni zvezi šteje moč in to vojaška moč. Za vojsko pa je potrebno orožje, ki terja denar. Slovenija ne izpolnjuje svojih zavez. Namesto 2% namenjamo zgolj 1,3% BDP-ja za obrambne izdatke. Smo torej dolžniki. Pa ne le dolžniki Američanom, na plečih katerih, tako kot številne druge evropske države, freeridamo, temveč predvsem svoje lastni varnosti. Naša vojska, kot vedno znova ugotavljajo prej njen vrhovni poveljnik, zdaj pa vrhovna poveljnica, stagnira okrog ocene 1-2. Naj sklenem. Pred nami, zlasti ko se praktično vse velike evropske države, naše zaveznice, odkrito pripravljajo na vojno, ko Evropska unija zaganja vojno ekonomijo, so torej veliki izzivi. Zato danes, ko obeležujemo 20. obletnico članstva v Evropski uniji in NATO, potrebujemo, nemara še bolj kot pred dvema desetletjema, tisti državniški pristop, tisti državljanski pogum in odločnost, ki smo jih premogli tedaj. Hvala lepa in gospod Borut Pahor, beseda je vaša. Dobar dan in lep pozdrav tudi v mojem imenu. Najprej bi se rad kot predstavnik katedre zahvalil rektorju in vodstvu univerze, ki je takoj prisluhnilo predlogu, da bi na nek delovno slovesen način obeležili vstop Slovenije v Evropsko unijo in NATO oziroma 20. Obletnico tega vstopa. Želeli smo, da bi bilo to malček slovesno, predvsem pa delovno. Za rektorem sva takoj naletela na izziv. Želela sva si, da bi bili tukaj glavni, kot je rekel profesor Raubel, deležniki tistega časa, med njimi seveda tudi dr. Rob, ki je bil tedaj predsednik vlade, pa nisva bila trdno prepričana, ali bo vabilo prijazno sprejel, sej v zadnjih letih pogosto ne nastopa v javnosti. Nadejali smo se, da bo vabilo sprejel tedajni zunani minister, dr. Rupel, jaz pa sem bil prav tako rad, voljan, reči nekaj besed ob tej priložnosti. Rad bi se zahvalil obema, tedanjemu predsedniku vlade, doktorju
Antonu Ropu in tedanjemu ministru doktorju Dimitriju Ruplu, ki sta, to pa lahko rečem iz prve roke, se sem opazoval njuno delo kot predsednik državnega zbora, zares vestno, profesionalno, zavzeto opravila tako, da smo bili kot država v začetku maja leta 2004 sprejeti pravzaprav kot ena, če ne pretiravam, neka zvezda na evropskem nebu. Prav tako se spomnim, verjetno bo morda to omenjal predsednik Rop, tistega deževnega večera, noči, ko smo v Novi Gorici, v italijanski Gorici, če želite, na meji med obema, odstranili žico, ki je ločevala dve mesti in začeli neko novo obdobje z čudovitimi govori strani predsednika Ropa, predsednika Evropske komisije, Prodija in vseh ostalih. Bila je neka vznesenost. Jaz bom kasneje v svojem govoru poskušal pojasniti nekaj naukov, ki zame sledijo iz tistega časa za prihodnost. Zdaj bom pa povabil najprej k besedi danega zunanjega ministra, doktora Rupla. Predtem ne rečem, da gre za ministra, za slovensko politično osebnost, ki je bilo dano, usojeno in gotovo tega ne obžaluje, da je bila pri obeh velikih prelomnih dogodkih za Slovence zraven, navzoča, aktivno, pomembno, pri osamosvojitvi in pri umestitvi naše države v zahodni svet, v Evropsko unijo in Zvezo NATO. Kolikor to lahko izpričujem osebno, vedno zelo zavzeto, premočrtno, pa krati z občutkom za nek politični takt se je bil med tistimi, ki je bilo treba prilagajati domača politična pričakovanja evropskim svetovni realnosti. Oboje mu je uspelo, naš prvi govornik je dr. Dimitrij Rupel, tedanji zunani minister. Izvoli. Spoštovani predsednik, spoštovani predsednik vlade, prorektor, dragi prijatelji, kolegi, jaz sem prosil, da v mojo korist nekoliko preuredijo tale razpored govornikov, ker imam neko obveznost v Mariboru nekoliko kasneje in moram še do tja priti in se moji sopotniki bojijo gneče. Ampak bom kar takoj začel z NATO-om in Evropsko unijo. No, če na začetku ena kratka pripomba ali pa fusnota. Predsednik Kučan je, spomnili se boste, uporabil v več intervjujih neko primerjavo oziroma nek koncept. Rekel je, da smo v Sloveniji dosegli prvo soglasje s plebiscitom oziroma z glasovanjem za samostojnost, drugo soglasje z referendumom o Evropski uniji in NATO in da potrebujemo tretje soglasje. Torej, jaz nekoliko drugače štejem kot predsednik Kučan in takoj boste videli, v čem je razlika. Torej, če je bil plebiscit 1990, prvo najvažnejše politično soglasje, je bil referendum 2003 o članstvu v Evropski uniji in v NATO, prvo najvažnejše državno soglasje, takrat smo bili že država. Ko smo se odločali o tem, da bi postali samostojna država, še nismo bili država, seveda. Torej, če je bilo mednarodno priznanje Slovenije, spomnite se, leta 1992 smo vstopili v Organizacijo Združenih narodov, o katerim bom nekaj tudi rekel. Torej, če je bilo mednarodno priznanje Slovenije, prvi najvažnejši zunanje politični dosežek je bil vstop Slovenije v Evropski uniji, pristop Slovenije k Evropski uniji 1. maja, torej najprej vstop v NATO, drugi najpomembnejši dogodek, pristop k Evropski uniji, 1. maja 2004, pa tretji največji zunanje politični dosežek Slovenije. Se pravi,
kar zadeva zunanje politične dosežke, jih štejem mednarodno priznanje, potem seveda NATO in potem Evropska unija. To so bili dogodki, ki so bili povezani s koncem hladne vojne. Ta konec pa je začel bledeti leta 2008, potem, ko je Slovenija predsedovala Evropski uniji. Pa ni začel bledeti ta konec hladne vojne zaradi Slovenije, ampak zaradi nečesa drugega. In to bom zdaj poskušal pojasniti. Vrh NATO v Bukarešti, aprila 2008, je povabil Albanijo in Hrvaško, da postane za članici. Medtem, ko je samo ugotovil pričakovanje morebitne učlanitve Ukrajine in Gruzije. Tisti tekst je zelo, da tako rečem, diplomatsko napisan. Ukrajina in Gruzija si želita postati članici NATO in mi to ugotavljamo oziroma registriramo. Torej, Putinov napad na Gruzijo 8. augusta, torej neposredno po tem vrhu, pomeni začetek konca hladne vojne. Začetek konca hladne vojne. Danes imamo vojno na meji Evropske unije, kot je v začetku gospod prorektor prej povedal. In to seveda nas mora, ne bom rekel ravno, skrbeti na način, da moramo, kaj sem začeti, kupovati prehrano in tako naprej, ampak nas mora vendarle na nek način premakniti v naši miselnosti in tako naprej. Evropska unija in NATO, obe organizaciji, sta po mojem prepričanju moderni mednarodni organizaciji. V primerjavi z njima je organizacija Združenih narodov na nek način preživela mednarodna organizacija. Kajti organizacija Združenih narodov je predvsem organizacija zmagovalcev druge svetovne vojne. Francija, Kitajska, Rusija, Združene države Amerike, Združeno kraljestvo imajo volan v rokah, komando, ker so stalni člani varnostnega sveta. Njim torej pripada nek poseben položaj v varnostnem svetu, kar pomeni, da lahko usmerjajo oziroma da lahko blokirajo, kar seveda doživljamo kar naprej, organizacijo Združenih narodov v skladu s svojimi interesi, interesi, ki izhajajo iz dosežkov in vrednot druge svetovne vojne. Naj si to prikrivamo ali ne, a naj to verjamemo ali ne, tako približno je. Simpatije, ki jih goji slovenska diplomacija do organizacije Združenih narodov, to se je večkrat pokazalo. Spomnite se, kako so slovenski diplomati praktično tisti najvidnejši, vsi želeli priti za predstavnike, stalne predstavnike v New Yorku, Wilfan, Bebler in tako naprej. Na vse zadnje smo se prizadevali tudi, da postanemo člani varnostnega sveta, čeprav tam ne odločamo na enak način kot druge članice, predvsem stalne članice. Torej, simpatije, ki jih pri nas diplomacija goji do OZN, v primerjavi z NATO, so povezane z zavračanjem, zdaj bom pa rekel eno hudo besedo, z zavračanjem vrednot zahodne civilizacije in z nekaterimi preživelimi vrednotami revolucije, socializma, Jugoslavije, neuvrščenosti in mirovništva. Slovenski diplomati so že v času Jugoslavije, kot sem rekel, najbolj cenili službe pri OZN in v New Yorku in Ženevi. Slovenski časopisi, jaz se spomnim na polemike s tedanjim dopisnikom Dela, slovenski časopisi niso imeli dopisnikov v Washingtonu, ampak v New Yorku, ker so se tam bolje počutili in ker so smatrali, da pravi center Amerike je v New Yorku in tako naprej. Zdaj bom pa citiral enega svojega znanca, deloma bi lahko rekel prijatelja, znamenitega ameriškega diplomata, torej pomočnika zunanje ministrice
v republikanski administraciji, Dan Fried. Daniel Fried. Mnogi ga poznate. Torej, Dan Fried je maja 2022, to se pravi ne tako dolgo nazaj, v prestolnici Estonije v seriji predavan torej, ki je posvečena Lenartu Meriju, torej je maja 22 v Talinu razložil težave zmagovalcev druge svetovne vojne. Kakšne so te težave? Bom citiral to, kar je povedal. Odsotnost Amerike iz Evrope, z drugimi besedami izolacionizem, ne? V 30-ih letih 20. stoletja je pomenila, da Združene države Amerike in Britanija niso mogle poraziti Hitlerja brez Stalinove pomoči. To je njegova izjava. Torej, ker so bile izolacionistične in ker se niso brigale za evropske zadeve, so morali na vse zadnje prositi za pomoč Stalina, kar so po Friedovem mnenju storile, da tako rečem, proti svojemu prepričanju in tako naprej in tako naprej. Ali so res storile proti svojemu prepričanju ali ne, to je še ena uganka, o kateri lahko debatiramo. Torej, Združene države Amerike so morale sprejeti pomoč Sovjetske zveze, kar je imelo za posledico hladno vojno in sovjetsko okupacijo vzhodne Evrope do leta 1990. Vzhodna meja, zdaj pa tiste glavne reči. Vzhodna meja Zahoda se je ob koncu hladne vojne, da je bil konc hladne vojne, padec Berlinskega zidu, deklaracija v Parizu, deklaracija OVSE o novi Evropi in tako naprej, leta 90. Torej, ob koncu hladne vojne se je vzhodna meja Zahoda, predvsem na račun osamosvojitve nekdanjih držav vzhodnega bloka, oziroma Republik Sovjetske zveze, spomnite se Estonije, Latvije, Litve in tako naprej, ta velika, torej, vzhodnega bloka, Republik Sovjetske zveze, premaknila proti vzhodu, vse do Ukrajine. Ta velika zmaga zahodne civilizacije je naletela na sovražno reakcijo Rusije po Jelcinu oziroma s Putinom. Predtem, po koncu hladne vojne, je Rusija, jaz upam, da se še spomnimo tega, sodelovala z NATO. Leta 2002 je bil ustanovljen svet NATO Russia Council. Takrat so Ruse vabili v svojo družbo člani skupine G7, tako da je postala G8, na kar je seveda Rusija nehala sodelovati po 6 letih, je nehala sodelovati z Zahodom, oziroma z NATO, leta 2008, s tem, da je torej napadla Gruzijo, leta 2014 pa potem Krim in Ukrajino. Za Evropsko unijo sem bil jaz osebno odločen in navdušen, še predno sem poznal, torej, še predno sem vedel, kaj bom počel v življenju, predno sem postal zunani minister. 13. januarja 1990 sem v Delu objavil članek z naslovom V Evropo prek Beograda ali preko Ljubljane, z vprašajem. V članku sem predlagal, da Slovenija postane samostojna članica Evropske skupnosti, takrat se je najprej imenovala skupnost, potem pa Evropska unija. Kot je znano, je Slovenija upoštevala dve priporočili trojke Evropske skupnosti, s čimer hočem povedati, da smo imeli, bi rekel, zelo konstruktiven odnos z Evropsko unijo, upoštevala dve priporočili Brionsko deklaracijo 7. julija 1991
in Haško konferenco, ki je sledila Brionom, na kar je bil 16. decembra 1991 v Bruslu sprejet sklep Evropske skupnosti oziroma Evropske unije. Takrat je bil že Maastricht za članicami Evropske zveze, Evropske skupnosti, ampak ni bil še ratificiran oziroma ni bil še formalno veljaven. Torej, sklep o mednarodnem priznanju Slovenije, 16. decembra 1991. Torej, to je bil čas, ko so se, da tako rečem, ko so tekmovale evropske države, katera bo Slovenijo prva priznala, in to rečem seveda nekoliko ironično, nekoliko s humorjem, ampak tudi z veseljem. Ni bil Vatikan tista država, ki je prva priznala Slovenijo. Bila je to Hrvaška, potem so bile nekatere skandinavske države, Island, potem so bile baltske države in potem en dan pred Evropsko unijo je bil Vatikan. V tem smislu je bil Vatikan prej kot Evropska unija, kar seveda lahko komu kaj pomeni, vsekakor nekaj pomeni. No. 17. marca 1993 je Italija na naše veliko presenečenje napovedala težave pri vključitvi Slovenije med pridružene članice. To se je rešilo s španskim kompromisom oziroma spremembo 68. člena ustave, to je leta 1997, v zvezi s pravico tujcev do lastništva nepremičnin. 13. decembra 1997 je Evropski svet v Luksemburgu sprejel odločitev o širitvi Evropske unije 5+1 in Slovenija je torej s tem bila uvrščena v to skupino, premagala prve ovire. Leto 2002, malo skočim naprej, je bilo uspešno. 25. oktobra je bil v Bruslu sprejet sklep, da bo Slovenija ena od 10 kandidatk za članstvo, pogajanja o pristopu pa so bila končana potem 12. decembra v Kopenhagnu in mislim, da se predsednik Rob tega dobro spominja. Čakali smo nagneteni vsi kandidati v enem zelo ozkem hodniku in čakali na večerjo pri danski kraljici, ki je ni bilo, ker je danska kraljica pač smatra, da se preveč obiramo, ampak ena slovenska novinarka je pa vseeno napisala članek, kaj smo jedli pri tisti večeri, ki je ni bilo. Torej, Kopenhagen 2002, vedno se letnice mal zamikajo. Ne? 2002 je bila odločitev sprejeta, 2004 smo vstopili. Isto pri NATO. No, takrat ne bi se začelo delo konvencije o prihodnosti Evrope in rezultat ne bi bil Evropska ustava. Mi smo tudi v Ljubljani seveda veliko govorili o tej Evropski ustavi. No, se zadnje, potem, ko je propadla, je naš kolega Peter Jambrek napisal svojo varianto in predsednik Pahor je to blagoslovil. Temu se reče Ljubljanska pobuda. Kaj je od te ljubljanske pobude ostalo, pa morda on pove, potem pozneje. Leta 2003, to je bilo pa eno zelo dramatično leto, smo imeli referendum o članstvu Slovenije v Evropski uniji in NATO. Rezultat je bil zelo ugoden. Za Evropsko unijo je glasovalo skoraj 90% volivcev, manj ugoden je bil razplet s konvencijo, katera član sem bil, ampak morda sam še par besed o tem referendumu. Takrat se je začenjala iraška vojna, oziroma ameriška intervencija v Iraku in vsi skupaj smo bili nekoliko zaskrbljeni za ugoden rezultat tega referenduma in jaz sem govoril takrat z nemškim zunanjim ministrom Fischerem, sem rekel, kaj pa ne naredim,
je rekel, takoj odpovejte referendum, zdaj le ni čas za ta referendum, ga boste zgubili. In dejansko je marsikdo v Sloveniji izkoriščal, da tako rečem, zgodovinsko situacijo za to, da je navijal proti referendumu in proti članstvu v NATO. V bistvu, bom drugače povedal, hoteli so referendum zato, da bi Slovenija pogrnila, da bi Slovenija pogorela na tem referendumu, oziroma da bi NATO pogorel in da bi oni dosegli tisto, kar so želeli doseči. Jaz grem k Drnovšku in mu razložim situacijo, kdo vsem je priporočil, naj čakamo. On je rekel, seveda, moramo počakati. Zdaj izpolnjujem željo voditelja današnje konference, da povem eno anekdoto, ker pravi, da je najboljše govorniki tudi kaj takega povedo. No, jaz grem Drnovšku, mu razložim, on prav seveda, pet ti k Anderliču. Anderlič je takrat vodja poslanske skupine LDS v parlamentu. LDS. Prosim? LDS. Kaj pa sem rekel? LDS. De ga prepričal, to mu reč, da bi jaz prišel v parlament, da bi nagovoril poslance in jih poskušal prepričati, da odgodijo ta referendum. No, jaz grem v parlament, grem k Anderliču in Anderlič najprej se delal, kot da ne ve, zakaj gre, potem je pa vstal in začel kričati na mene. Rekel, kaj pa si Drnovšek misli, a misli, da je kralj ali kaj? Misli, da bo on zdaj prišel sam v parlament, pa bo nas kakor zauzdal in tako naprej. Ni govora, nima dostopa do parlamenta. To je rekel član stranke, katere predsednik je bil Drnovšek. Ampak to ne boš potrdil, da je to res. Mislim, bom povedal svojo. Bom povedal svojo verzijo. Okay. Tako je na začetku. No. Torej, leto 2003, skratka, smo imeli ta referendum, ki je bil, da tako rečem, kljub zvezdam in napačnim nebesnim znamenjem zelo pozitiven. Takrat je Powell, ameriški sekretar, rekel, no, si se za stojn bal, ker sem mu jaz napovedoval, sem rekel, jaz ne vem, kakšen bo rezultat, je rekel, ja, bomo videli, pa tako naprej. No, skratka, z veseljem sem mu sporočil, da je šla stvar skozi. Na referendumih leta 2005 na Nizozemskem in Franciji je bila ustava, prej sem govoril o konvenciji, spomnite se, ki jo je proizvedla konvencija, celo pod predsedstvom francoskega predsednika, Giscarda d'Estaing. Torej, ta ustava je bila zavrnjena, zamenjala jo potem Lizbonska pogodba, vmes je bilo nekaj negodovanja in omahovanja in tako naprej. Pa vendarle, če mi dovolite, bi preskočil zdaj kakšno leto in bi rekel, tole vrhunec slovenskega evropejstva je bilo naše predsedovanje leta 2008. Mi smo takrat predsedovali na nekoliko bolj celovit način, kot smo predsedovali zdaj leta 2021. No, Slovenija je vstopila najprej v NATO 19. marca, nato še v Evropsko unijo 1. maja. 20 let nazaj. NATO je bil tudi v našem primeru in drugih devetih primerih hitrejši od Evropske unije. Na vse zadnje, tudi začetek NATO je bil hitrejši od začetka Evropske unije. Če vzamete za začetek Evropske unije leto 1950, to pravi rimske pogodbe, Washingtonska pogodba je leta 1949. Skratka, tisti, ki sklepajo tako bolj mehanično, bojo rekli, seveda, ne, to je bil signal NATO, naj Evropa naredi to in ono in tako naprej. Jaz torej prepuščam svojim, tistim, ki bodo zdaj na vrst s svojimi govori, da pojasnijo to razliko v hitrosti. No, Evropska unija je sicer povabila k članstvu ravno tako 10 držav,
kot NATO, samo da sta bili na mesto Bolgarije in Romunije tukaj Cipar in Malta. Veste, zavezništvo v hladni vojni 1945-1990 so bila drugačna od zavezništva v drugi svetovni vojni. 1941-1945. Veliko antifašistično zavezništvo s Sovjetsko zvezo je razpadlo, tako NATO kot Evropska unija sta vključila tudi nasprotnike iz druge svetovne vojne, to se pravi Italijo, Nemčijo, iz druge svetovne vojne in hladne vojne. To je pomemben pomislek ali pa premislek. Ne? Organizacija, ki vključi tudi svoje nasprotnike, ki ne dela razlike med zmagovalci ali pa poraženci v tistem prejšnjem primeru svetovne vojne. No, slovenska politika, zdaj bom skoraj končal, slovenska politika se je relativno naglo in uspešno prilagodila pravilom igre Evropske unije. Čeprav je bila recimo v zvezi s Hrvaško večkrat škodljivo za vpliva do nje. Največji izziv za slovensko politiko predstavljajo nekatere osebne povezave s strankami in politiko v Bruslju, kot so posamezni poslanci v Evropskem parlamentu, mislim tu na zadevo Sophie in the Welt, ki bolj ali manj strankarsko vdano ponavljajo nekatere fraze o ogroženosti človekovih pravic, medijev in pravne države v Sloveniji. To je moje stališče, od katerega pač ne moram odstopiti. Manj izkušena je bila slovenska politika glede NATO, saj so v njeni miselnosti ostali nekateri jugoslovanski predsotki, klišeji, ki izvirajo iz udbe in partije. Delu slovenske politike je leta 1997 kot naročena prišla odločitev vrha v Madridu, da Slovenijo izključijo iz prvega kroga širitve. Takrat se je Drnovšek priletel na madridsko letališče in je Franco Juri, ki je bil ambasador v Španiji, prišel povedati, da Slovenija ni med izbranimi državami, s katerimi se bo NATO širil. To je bilo presenečenje. Moram reči, da sem jaz to presenečenje doživel še enkrat potem leta 98. novembra, ko smo bili pri Clintonu, ko je Clinton rekel, veste, Slovenija je prva kandidatka za NATO zame. Torej, on je še novembra 98, pazite, formalna odločitev je bila leta 99. Ne? On je novembra 98 je rekel, Slovenija spada v to skupino. Ampak, skratka, ko je Drnovšek prišel v Madrid, so mu povedali, da Slovenija ni med izbranimi državami in kaj se je zgodilo v Sloveniji, oziroma v slovenski diplomaciji. Temu sem bil tudi priča. Leta 98 se je začelo mrzlično iskanje alternativ NATO. Našli so New Agenda Coalition, prav, ko bi rekel, načrt, koalicija novega načrta, ali nekaj tacga. Torej, takrat je bila članica te relativno majhne skupine držav, tudi Švedska, in predstavnik Slovenije pri OZN, Danilo Tvrk, je pojasneval, da je to odlična družba, se je članica tudi Švedska. Švedska je potem izstopila čez mesec ali dva. In so v tej skupini ostale samo azijske in južnoameriške države. No, ampak resnično zgrešena pa je bila odločitev vrha v Bukarešti leta 2008. Vrh v Bukarešti je namreč zavrnil možnost približevanja Ukrajine severnoatlantskemu zavezništvu. In zdaj bi jaz lahko začel govoriti o Ukrajini in o tej vojni, ampak mislim, da je skrajni čas, da damo besedo drugim, ki so pametnejši od mene. Hvala lepa. Hvala, dr. Dimitrij Rupel. No,
Naslednji govornik bo predsednik vlade, tadanje, dr. Tone Rob. Jaz sem mu posebej hvaležen, da je sprejel vabilo danes, kot rečeno, že dolgo let ne nastopa v javnosti in vendar je takrat bil zelo, zelo pomemben, ne mara dosti, ker tudi odločilen, da se je vse skupaj tako končalo. Dr. Tone Rob. Najlepša hvala. Jaz sem se seveda z veseljem udeležil in nisem tudi za sekundo pomislil, da ne bi prišel. Nenazadnje se moja zgodovina v politiki začenja iz časov Demosove vlade. Dimitrij Rupel se verjetno ne bo spomnil, ampak jaz sem hodil redno na vse vlade, na vse točke, ko se je govorilo o privatizaciji. Jaz sem delal na uradu za makroekonomske analize in so me takrat angažirali v delovno skupino, sem jo pravzaprav vodil. In tako sem seveda vse akterje osamosvojitve Slovenije imel priliko spoznati in mi je to tudi kasneje seveda pomagalo. Zlasti v tistih primerih, ko se je bilo treba dogovarjati, pogovarjati in iskati tudi ustrezne kompromise. Zdaj, če začnem s to zgodbo o NATO in tem, ali referendum narediti ali ne, ki jo je prej omenil Dimitri, to je bila velika dilema. Pravzaprav na koncu ni odločal Tone Anderlič, ne? Ampak seveda smo skupaj poskušali najti rešitev, res smo imeli različne poglede. Skupaj smo se odločili takrat, da vodimo kampanjo za Evropsko unijo, za NATO. Jaz kot rečeno sem morda imel nek privilegij, da sem poznal liderje tudi na drugi strani politične opcije, sem jih lahko tudi neposredno poklical, se pogovarjal in seveda smo bili deležni njihove podpore in nam je bilo tudi zaradi tega marsikdaj bistveno lažje. No in takrat smo imeli res dilemo, prišel je ta pomislek, ker zaradi dogodkov mednarodnih, ki so se dogajali v zvezi z Irakom, ZDA in podobno in nekateri so res mislili, da obstoji tveganje. Vendar je bil seveda razmislek tudi v kontekstu, ali bo po morda po enemu letu, naprimer tedanji predsednik, dr. Drnovšek je predlagal, dobro, dajmo preložiti to za eno leto, pa bomo takrat šli z referendumom za zvezo NATO. In seveda pomislek je bil, ali bo čez eno leto kaj bolj, ali bo kriza v Iraku, mednarodna kriza in podobno, kaj manjša in ali bo zato nasprotnikov NATO kaj manj. Ne. Seveda, nekateri smo ocenjevali, da se zna zgoditi, da bo zaradi mednarodnih okoliščin prišlo do ravno obratnega efekta in da bo torej nasprotnikov več in da bomo na koncu referendum za vstop v NATO res izgubili. Predvsem je pa tudi mednarodno gledano bilo v tistem primeru zelo težko reči, da pa vse ostale države vstopajo v zvezo NATO, Slovenija se bo pa zdaj umaknila in bo čakala eno leto. Torej, takrat sem tudi jaz sam presodil, seveda tudi na osnovi raziskav javnega mnenja, anket, kampanje, ki smo imeli, ob vseh dilemah, ki smo jih imeli, da obstoji zelo, zelo velika verjetnost, da na tem referendumu uspemo. Seveda smo računali na podporo vseh političnih strank, za katere smo vedeli, da podpirajo vstop v Zvezo NATO, takrat se spomnim, smo hodili okrog in imeli kampanjo soočenja na televizijah in podobno in smo seveda, to lahko pogledate posnetke, vsi skupaj nastopali zelo jasno za zvezo NATO in nasprotniki, kot jih je omenil Dimitri, so seveda se borili in bili v bistvu v nekem naletu. Ne. Zato smo se na koncu odločili kljub Tonetu Anderliču, seveda, če bi želeli, bi že ga pregovorili v narekovaju, ne, da bi to zadevo spalali na en ali na drug način, ampak na koncu smo se odločili v vladi, da gremo naprej in seveda smo zmagali ta referendum in za mene je nenazadnje tista noč, ko so bili ti rezultati objavljeni, eden najlepših trenutkov v politiki. Morda je res najlepši tisti, ki ga je omenil Borut Pahor, to je bil trenutek na meji,
Nova Gorica in pa Prodi, tiste je bilo nekaj, bi rekel, nepopisnega, kar sem lahko doživel in sem vedno znova hvaležen usodi, takšni ali drugačni, da sem lahko bil na tistem mestu in z izjemnim ponosom predstavljal Slovenijo in še danes mi gre v Mravljinci, ne, ko pomislim na tisti čas. Bilo je izjemno tudi, ko smo bili v Washingtonu in smo bili sprejeti v zvezo NATO, ko smo stopili na travnik pred Belo hišo, ponosni in skupaj z tedanjim predsednikom ZDA Bushem. Bilo je zanimivo tudi pred tem, ko smo se sprehajali po Beli hiši, ne, si bil takrat zraven, ko smo slišali tudi nekatere druge stvari zanimive. In skratka, počutili smo se del mednarodne skupnosti, del zahodnega sveta, del demokratičnega sveta in to je bilo nekaj ekstremnega, nekaj nepopisnega in vsi, ki smo bili takrat zraven, smo lahko danes veseli in srečni. Ne glede na to, kaj smo kasneje delali, počeli in kakšne napake smo tudi počeli. Glede na to, da sta moja predhodnika govorila, bi rekel, o tej politični zgodovini, bom pa jaz kot ekonomist še nekaj povedal o ekonomskih stvareh. Namreč jaz sem bil seveda v izjemni situaciji tudi, kar se tiče priprave na vstop v Evropsko unijo. Najprej sem bil tisti, ki je pravzaprav vodil privatizacijo, z vsemi minusi in tako naprej, me boste lahko pol kritizirali, ne? Ampak dejstvo je, da je bila to prva velika strukturna reforma, ki smo jo mogli speljati, če smo želeli vstopati v EU. Jaz se še zdaj spomnim, kasneje, ko sem bil državni sekretar pri Drnovšku in smo imeli srečanje v Angliji, v Veliki Britaniji, pa smo spraševali, no kaj pa je s privatizacijo? Ne? In meni je Drnovšek rekel, no, ko bo ta tema, moraš ti začeti hitro govoriti in povedati, da mi vse delamo in bomo vse sprivatizirali. Se spomnim, sem rekel, no, ne, pa še pošto bomo sprivatizirali, ne, in so bili navdušeni, ne. Ampak hočem reči, dejansko je bil to eden teh prvih takih velikih procesov, pri katerem sem sodeloval in seveda tudi pri tranziciji gospodarstva kot takšnega. Mogoče na tem mestu, v tem momentu, vala umeniti doktora Menzingerja, ki je bil gospodarski minister in podpredsednik v Demosovi vladi in eden tistih, ki so bili veliki kreatori, ne, tranzicije v Sloveniji, oziroma načina tranzicije, torej za razliko od drugih novih držav članic in kasneje se bomo lahko o tem tudi polemično pogovarjali, je Slovenija šla postopoma v to tranzicijo, ne samo kar se tiče privatizacije, ki je več ali manj posod imela negativne efekte, ampak tudi kar se tiče reforme ostalega dela gospodarstva. To smo šli postopoma in če pogledamo, kaj se je dogajalo v Sloveniji do vstopa v EU, je bila Slovenija med najbolj uspešnimi kandidatkami za vstop v EU, kot veste, so jih govorili o zgodbi o uspehu v Sloveniji. Številke so jasne govorili, smo imeli približno 4% gospodarsko rast, konvergenca je bila relativno hitra in smo lovili Evropsko unijo oziroma poprečje Evropske unije in bi rekel, relativno dobro pripravljeni lahko vstopili v Evropsko unijo in tudi v evro območje. Torej, jaz sam sem kasneje delal, bi rekel, na pripravah za vstop Evropske unije tudi kot minister za delo. 6 let sem opravljal to funkcijo in verjemte mi, da je bilo treba praktično na desetine predpisov spremeniti, to je bil del predpristopa oziroma pristopnih procesov. Kasneje sem bil minister za finance in pripravljal vse za vstop v tako imenovano območje za pripravo za sprejem evra, to je EMR2, ko je bilo treba seveda ustaviti inflacijske procese in postaviti fiksno razmerje med tolarjem in pa evrom, to je bil seveda tudi ekstremno zahteven proces, ki smo ga takrat nastavili, vstopili v ERM2 in kasneje je kasnejša vlada, Janševa vlada, tudi speljala postopek do konca in vstopila v evroobmočje kot relativno zelo dobra in dobro pripravljena članica. Samo nekaj podatkov, mogoče ob tem, ko vstopamo ali pa ko proslavljamo 20-letnico ali pa se jo spominjamo, v tem času smo, ne glede na tudi napake, o tem lahko kasneje govorimo, ekonomske politike, uspeli v Sloveniji neto mesečne plače dvigant in 700 evrov,
kot je bila plača na začetku tranzicije, na približno 1500 evrov. V tem času, se pravi podvojiti, tudi bruto domači proizvod smo podvojili v tem času, inflacija je bila okrog 60%, tako da je bila rast več kot tretjinsko in to realno. Kar se tiče kupne moči v Sloveniji vizavi Evropske unije, ko smo vstopali, je bila okrog 80%, danes je okrog 91%. Kljub dvem hudim krizam, skozi katere smo šli, v eni je bil malo soudeležen kot predsednik vlade tudi Borut Pahor, ne? In seveda drugi covidni krizi smo relativno dobro skozi prišli, čeprav v času krize, ne, to vsi vemo, politika, ki smo jo vodili, ni bila najbolj idealna in nimam časa zdaj o tem govoriti, da bi govoril o detaljih. Ne glede na to, torej lahko na koncu tega obdobja rečemo, da je Slovenija seveda brez dvoma stopila na pravo pot, da smo del demokratične Evrope, da smo del napredne Evrope in da imamo vse perspektive za to, da smo bolj uspešni. Strinjam se z vami, da je Slovenija vse, kar se tiče nastopanja v Evropski uniji, premalo aktivna, se je relativno premalo uveljavila, bi lahko storila veliko več, pa zaradi različnih razlogov tega v preteklosti ni naredila. Še eno zgodbo sem si rekel, da moram povedati tukaj, potem bom počas nehal. Kot predsednik vlade sem imel dilemo, kar se tiče Evropskega komisarja. Ne prav, da to povem. Takrat sta bila dva kandidata, kjer je bil prvi kandidat, verjetno sami veste, drugi kandidat je bil pa Dimitrij Rupel. Jaz sem se takrat odločil za tistega kandidata, za katerega sem se odločil. Vendar sem kasneje večkrat razmišljal o tem, da morda, ne, bi bilo bolje, da bi bil to Dimitrij Rupel. To zelo odkrito povem in to, pravzaprav sem to danes prišel sem povedati. Ne. Pa ne zato, nisem to po 20 letih spoznal. Pa ne zato in samo zato, ker je to Dimitrij Rupel, ne, ampak zato, ker preprosto menim, ne, da Slovenija kvalitetnih politikov v Evropski uniji, ne, premalo uporablja in uporabi. Preprosto, ker menim, da bi v Evropski komisiji politična oseba, ne, ki seveda ima znanje, ki je kvalitetna, ne, lahko bistveno več naredila za Slovenijo, kot se je naredili. Ne govorim samo o tem mandatu, govorim tudi o ostalih. Ne nazadnje, v bistvu vsi predsedniki vlad, ki so postavljali komisarje, smo se posluževali približno enake metode. Ne. To je varna metoda. Ne. To pomeni, da postaviš na to mesto strokovnjaka, ne, ki je nedvomno strokovnjak, ki je ugleden, ne, in si prepričan, da tembe ne bo kritiziral. Ne. Seveda, če pa se odločiš za politiko, je pa vedno tveganje, ker vsak politik ima nasprotnike, sovražnike in se vedno ena stran potem temu upira. In pravzaprav se z te prakse Slovenija ni uspela izviti, ne sam upam, da bo prišel dan, ko bo Slovenija pošiljala v Evropsko komisijo, pa tudi v Evropski parlament, politike, ki se bojo znali uveljaviti, politike, če govorimo tudi o Evropskem parlamentu, ne, ki bo znali jeti na odbore, predstavljati politiko, se bili sposobni kandidirati tudi za kakšne funkcije. Ne. Jaz sam sem bil, na primer, med tistimi in sem, ne, ki mi je žal, da Borut Pahor ni kandidiral, boš to pol povedal, ki je Borut Pahor ni kandidiral za Evropski parlament, ne, ker seveda z življenjepisom, ki ga ima, CV-jem, ki ga ima, s tem znanjem, ki ga ima, ne, bi se lahko bistveno lažje uveljavil znotraj Evropskega parlamenta kot marsikdo drug, ki je lahko zelo kvalitetna oseba, ampak ga nihče ne bo poznal in seveda Slovenija z devetimi poslanci bo zelo težko uspela, da bo na bolj vidna mesta znotraj Evropskega parlamenta uspela postaviti tudi svoje ljudi in to je eden od realnih problemov. Torej, ob vstopu v Evropsko unijo, se spomnim sem jaz takrat rekel, da je Evropska unija bila in je vse skozi, ne, prihodnost Slovenije. Ne. In zdaj pa seveda verjamemo, da bo Slovenija postala prihodnost Evropske unije. Ne. Jaz še zmeram upam, da bo. Hvala. Hvala.
Hvala obema, naj še sam kratko zaključim. Vem, da bo moral dr. Rupel predtem zapustiti to predavanje. Če bo na koncu kdo imel kakšno kratko vprašanje, bomo to rade volje za to na tom odgovorili, morda se nam pridruži prorektor. Jaz bi začel z majsko deklaracijo 8. maja na trgu, na kongresnem trgu v Ljubljani. Ne vem, ali imam prav spomin, da si tudi ti bil zraven, ko ste pisali ta, po moje, eden najbolj odličnih političnih dokumentov Slovencev v zadnjem času. Bil je kratek, jedrnat, sporočilen. Ja, sem napisal dolgega, potem je prišel pa Bučar, perigoval. Kaj sam veš to? Hvala Bogu za Bučarja. V tistem dokumentu so bile tri pomembna sporočila. Gre nam za suverenost, gre nam za Evropo in gre nam za demokracijo. Oziroma za demokracijo, za suverenost in za Evropo. Zdi se mi, da je bil potem čas potem v vrhu politične pomladi za prvimi demokratičnimi volitvami, za osamosvojitvijo in vse, do vstopa v Evropsko unijo, v bistvu čas nekako izpolnjevanja tega čudovitega programa Majniške deklaracije. Pričemer pa bi v svojem nastopu želel, tudi zaradi nekaterih svojih izkušenj, ki bi želel z vami tukaj deliti, opozoriti na to, da smo prišli do skoraj hkratnega vstopa v NATO in Evropsko unijo, bilo je mesec in pol razlike, pravzaprav po dveh, kot je bilo že omenjeno, malček različnih poteh, ki ju velja morda danes še enkrat spomniti. Kot rečeno, je bila v Majniški deklaraciji omenjena Evropa. V bistvu bilo je rečeno, moramo se pridružiti evropski družini narodov, ampak bilo je mišljeno seveda zlasti in predvsem v političnem, socialnem, gospodarskem smislu. Tega, recimo, obrambnega ni bilo v tem smislu omenjenega na tak način, da bi bilo to jasno razumljivo. Zato tudi potem po osamosvojitvi, ko je prišlo do diplomatskega priznanja, ko je prišlo do začetkov naše evropske poti, pravzaprav vse čas vidimo konsens nekako, političen konsens, tako v politiki, kot tudi v družbi. Pričemer se je, to sta, mislim, da omenjala oba, zlasti dr. Rupel, zgodilo, da je zlasti zaradi enostranskih zahtev Italije, tam sredi 90-ih let, prišlo do polemik, tudi znotraj slovenske politike, kaj je prav in kaj ne, ali je treba gledati ne, on general, zlasti evropsko pot in nekako skočiti čez nekatere ovire, ki so jih postavljali sosedi, kar se je na nek, se mi zdi, precej primeren način spremembo ustave tudi zgodilo. Ampak, kaj hočem zdaj tukaj reči, in to je moje osnovno sporočilo pravzaprav pri tem govoru, slovenska politika je ne samo imela dve velike prelomnice, to je suverenost in vstop v Evropsko unijo in NATO, ampak je imela pravzaprav za ti dve prelomnici tudi oblikovanje nekega političnega sodelovanja, ki ga potem nismo več nikoli videli. Ko se je šlo za vstop v Evropsko unijo, se je leta 1997, natančneje poleti, julija 3., oblikovala koordinacija parlamentarnih strank za sodelovanje, za vstop Slovenije v Evropsko unijo. In ta koordinacija je delala vse do leta 2003. Na vsakih 6 mesecev se je zamenjal predsednik parlamentarne stranke, bodi si iz opozicije ali vlade, ki je to koordinacijo vodil. Moramo priznati, da je to po sporazumu strank za plebiscit, ki je bil dosežen 6. decembra leta 1990, zares impozanten dokaz slovenske politične zrelosti in pazite, takoj po koncu demokratične pomladi na začetku naše, recimo temu, demokratične poti. To se mi je zdelo vedno, zlasti, ko gledam to z neke zgodovinske distance, vredno občudovanja. Da smo pravzaprav z malo izkušnjami, zlasti kot narod, ne, demokratičnimi, zmogli v začetku poti, ko je bilo pravzaprav najtežje, doseči dogovor. Hvala, Dimitri, za sodelovanje in srečno pot. Še torbo, lej. Dimitri. Torbo. Da smo skratka začeli, da smo v takih okoliščinah bili sposobni razumeti pomen sodelovanja,
in ob vseh razlikah, ki so takrat bile. In nas je to pripeljalo do sijajnega rezultata tako na plebiscitu, kot na referendumu za vstop v EU. Kaj pa NATO? To bom pa povedal svojo izkušnjo. Na kongresu Združene liste socialnih demokratov v Slovengradcu leta 1995 v luči teh sprememb, ki smo jim bili priča v slovenski politiki, pride do zamenjave v programu iz neuvrščenosti v neutralnost. Dve leti kasneje jaz kandidiram za predsednika te stranke, ko je imela slabši rating, kot ga ima danes. Ko so se tam delegati, ko smo se delegati v Cankarjevem domu zbrali, kot je nekdo rekel, da bi se poslovili pred odhodom stranke na politično pokopališče. Jaz sem pa takrat kot kandidat za predsednika, ki je bil na koncu izvoljen, rekel, da se bom zavzel za tri stvari. Za spravo, za liberalnejšo gospodarsko politiko in za vstop v NATO. In sem rekel, če kdo meni, da kaj od tega za ni sprejemljivo, naj ne voli zame. In sem dobil kljub temu potrebno večino za izvolitev za predsednika. To je seveda terjalo nek napor, kajti sprememba iz neutralnosti v politiko stranke, ki bi zagovarjala NATO, ni bila v stranki ZLSD še zdaleč ne enostavna. Vendar je bilo treba prej ali slej priti do te odločitve. Kajti, kot predsednik stranke bil sem takrat že predsednik parlamenta, dobro zavedal, da se počasi bližajo referendumi, okrog njih smo dosegli načelno soglasje, in da bo tako imenovan konsens, ki smo ga pričakovali in tudi uživali glede vstopa v Evropsko unijo, zelo načet, če naše stranke, ki je bila vendarle tretja po vrsti in je imela predsednika državnega zbora, če ne omenjam samo ministrov v vladi, če te stranke ne bo pri konsenzu za vstop v NATO. Tako je prišlo do izjemno odmevnega, bučnega, nervoznega kongresa ali konference stranke poleti, junija na Dolenjskem, kjer smo odločali na konferenci, ki je imela kongresni mandat, o spremembi politike iz neutralnosti v NATO. In v svoji knjigi, ki sem jo nedavno izdal, Zmaga je začetek, pišem prav o tem dogodku kot o dogodku, kjer je bil pravzaprav nek moj govor, ker pišem o govorih, najbolj napet, najbolj na nek način nervozen, najbolj strasten. Tako strasten, da sem v enem trenutku, ko je bila dvorana popolnoma tiho, bilo je 400 ljudi, bil nekako me zmedlo, ker je nek tehnični delavec nekaj naredil pri stikalih. Ta mehen moment me je dovolj zmotil, da sem nekako pokazal, kako nervozen sem pravzaprav bil. Zavedal sem se in vedel sem, da bi odločitev proti NATO pomenila ne samo, da ne bo konsenza v slovenski politiki, ampak da tudi taka stranka v državi, ki želi biti del zahodnega sveta, ne more nikoli prevzeti odgovornosti za vodenje vlade. Nikoli. Tako se je potem zgodilo, da sem z argumentom, da je vstop v NATO pravzaprav samo paralelni, kako bi rekel, mehanizem vstopanja Slovenije v zahodni svet, skupaj zahodni svet, skupaj z Evropsko unijo, dosegel, da je prišlo do prepričljive večine. In to sem menil takrat in mislim danes. Vstop Slovenije v Evropsko unijo in NATO pomeni umestitev suverene države, ki je nastala leta 1991 z voljo ljudi, po njihovi volji tudi umestitev v zahodni del sveta, v Evropsko unijo in NATO. Zdi se mi, da to kaže na to, kako pravzaprav zahtevna je bila na nek način pot do obeh referendumov, do uspeha obeh referendumov. Spomnim se tudi in s tem zaključujem, da če smo imeli koordinacijo političnih strank za vstop v EU, pa ni bilo koordinacije političnih strank za vstop v NATO. In ves čas, ne samo zaradi moje stranke, ki sem takrat vodil, ampak tudi zaradi nekaterih drugih, tudi civilno-družbenih iniciativ, ni bilo jasno, kako se bodo stvari končale, če bo do referenduma prišlo. Zame, kot predsednika stranke, je bilo samo važno, da smo mi jasno in formalno zraven in da se ve,
kakšna je pozicija stranke, če hoče biti vladna in če hoče enkrat prevzeti krmilo vlade. Pa ne samo zaradi tega, zato ker sem vedno verjel, da je to zelo pomembno za identiteto naše države. Biti del zahodnega sveta. Zdelo se mi je, da to najbolj odraža tisto sporočilo, ki ga je dal Tone Pavček za Majniško deklaracijo. No, tik pred praktično referendumom, ko je prišlo do odločitve, da referendum kljub vsemu bo, je potem, mislim, da Janša, zdi se mi, prav gotovo zunanji minister Rupel, tega se spomnim, ker sta oba na nek način nekega dne prišla do mene, vprašati, ali bi, ne, malček po zgledu koordinacije političnih strank za vstop v EU, vendar v zadnjem hipu dali nekaj javnih tribun ali takih stvari skozi, da bi javnost videla to nekako ne konsens, ampak neko soglasje glede tega vprašanja. No in nekaj tega je potem bilo, spomnim se, v filharmoniji in še nekje javnost je lahko ne, dobila nek občutek, da je zaradi Raške vojne drugih okoliščin sveda stvar bila delikatna, ampak slovenska politika leva in desna je odločena, da na obeh referendumih dobi potrebno večino. Bila je sicer razlika v rezultatu, ampak vendarle, to ne se bo strinil, rezultat za NATO je bil sijajen, jaz sem to spremljal na letališču, ker sem pričakoval ravno takrat predsednika parlamentarne skupščine Sveta Evrope na obisku v Sloveniji in spomnim se, da so me prevzemali zelo močni občutki, da je Sloveniji uspelo. In samo zadnji stavek, mislim, da smo pripadali srečni generaciji, ki je bilo dano to izkusiti in jaz upam, da ta generacija mlajša, ki je danes z nami, v naslednjih 20 letih, kljub skrbem, ki jih ima, nima strahu pred to prihodnostjo. Čeprav se geopolitične razmere spreminjajo. Ko je padel berlinski zid, ko se je rojevala slovenska politična pomlad, ko se je rodila tudi naša država, ko je postala mednarodno priznana, je bil vedno občutek, da bomo vse te kompleksne geopolitične spremembe nekako prebrodili po mirni poti. No tega občutka danes vsaj ne tako trdnega ni. Svet se spreminja, prihaja do velikih geopolitičnih sprememb, ni pa te vire, vsaj ne po mojem mnenju, kot je bila tedaj, da bomo zmogli. Da bo to šlo po mirni poti in bomo svet uredili tako, da bomo vsi v miru in v varnosti lahko razvijali svoje potencijale. Kakorkoli že imamo danes skrbi, ni dobenih razlogov, da bi imeli strah in če in kolikor se bomo Slovenci pogovarjali in znali v luči izkušenj, ki se jih povedal tudi sodelovati, se ne bojim, da se v tem času ne bi dobro znašli. Hvala lepa, ker ste nas poslušali. Tukaj z nami je ostal Tone Robče. Kakšno vprašanje ali pa kakšen kratek komentar ga bomo seveda sprejeli, drugače smo bili nekoliko daljši, kot smo sploh nameravali biti. Ali kdo želi kaj reči? Ne. Potem bomo tukaj naredili. Ja? Prosim. Po vašem mnenju, kdo so v bistvu nasprotniki NATO? Pred Varšavski pakt, zdaj pa kdo? Mislite v... Tako, ja, pač na mednarodnem polu. Kdo je zdaj nasprotnik? V Sloveniji? Ne, v Sloveniji. Pač vemo, ne, da... Jaz mislim, da je nedavno generalni sekretar NATO zelo dobro rekel, da NATO zlasti zdaj v teh okoliščinah krepi svojo obrambno vlogo. Ima 5. člen Washingtonske pogodbe, ki zavezuje članice, da ob morebitnem napadu na eno izmed njih solidarno pomagajo pri njeni obrambi. Mislim, da tukaj prihaja do neke spremembe vloge NATO, ki jo je imela zlasti tam na prelomu tisočletja, v pravzaprav tisto funkcijo, ki jo je imela ob samem začetku. Ok? Hvala lepa. Ja, prosim, vi ste še želeli zadnje vprašanje? In če bi bili oni napadeni, in če bi zbruknul na ukrajinskem teritoriju spopad med francosko vojsko in rusko vojsko, a ste za to, da bi potem Slovenija morala pomagati Franciji, ali niti ne glede na to, da bi bilo to izven teritorija? Tukaj je bilo toliko čejo, da bi mi pravzaprav niti ne bilo treba na to vprašanje, ki je intrigantno, odgovoriti. Še vedno menim, da mora Zahod, tako kot doslej, pomagati Ukrajini, da doseže pošteni mir, da se je treba za mir, ki bo pošten, tudi prizadevati. O tem, kdaj in kako bomo definirali mir kot pošten, mora seveda imeti zadnjo besedo ukrajinsko vodstvo, predsednik in vlada.
Mislim, da je to pomembno z vidika cele vrste sprememb, ki smo jim danes priča, če želimo umiriti evropski kontinent. Hočem torej reči, da se bolj ali manj vendarle približuje, upam, čas, ko bo tudi ko bo mirovna pogajanja dobila priložnost za to, da zaključijo to vojno, ker 55 vojnih spopadov, ki danes obeležujejo mednarodno skupnost, je preveč, ti se zgoščajo in imajo še eno nevarno lastnost, za razliko od drugih, po koncu druge svetovne vojne, se nekako ne izvenijo, ampak se širijo. Prav, hvala lepa, ker ste se udeležili te konference.